Slomška simpozija posvečen spominu na blaženega Antona Martina Slomška in v tem duhu tudi nadaljujemo njegovo delo, širimo njegove misli. Začelo se je pred 6 leti ob letu številnih obletnic in v točno na datum njegovega rojstnega dneva. Tako da smo razširili vse tisto, kar je on začel. Govorili smo že o slovenskem jeziku, govorili smo o zgodovinskem pogledu na šolstvo v tistih časih, vse bolj pa postaja simpozij namenjen vzgojnim izobraževanju. Torej, v lanskem letu smo začeli s to temo, pa že prej na predhodnih simpozijih, zdaj pa smo jo razvili do te mere, da iščemo nove rešitve, premikamo te meje pri izzivih sodobnega slovenskega šolstva. V začetku simpozija pa smo letos naredili en uvodni trenutek, ko smo se spomnili na pokojnega šolskega psihologa Bogdana Žorža in prispevek gospe Tacol, ki je bila prva predavateljica, je bil namenjen ravno njegovemu delu. Gospod Žorž je v lanskem letu želel sodelovati na simpoziju, vložil veliko dela in truda v to, da je pripravil svoj prispevek, ki pa ga potem zaradi hospitalizacije ni mogel predstaviti. Tako da gospa Tacol je začela, nadaljevala je gospa Mojca Škrinjar, nekdaj državna sekretarka na Ministrstvu za izobraževanje, šolstvo in šport. Po odmoru pa nadaljuje še docent dr. Kristolič, ki bo spregovoril o skupnih nalogah šole in staršev. Potem pa zaključi gospod Gregor Čušin, ki je pa pripravil predavanje s provokativnim naslovom Izobrazba in brezobraznost. Slušatelj so v prvi vrsti iz vzgoje in izobraževanja, ker je tudi ta simpozij umeščen v katalog strokovnega izpopolnjevanja delavcev v vzgoji in izobraževanju, tako da so večinoma šolniki, z nami so tudi domačini iz Ponikve in vsi tisti,